Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vam predstavljamo novosti Akademije za ples in gosti bodo Bor Sojer-Voglar, VD dekana Akademije za ples in bodoča pedagoga, plesalca latinskoameriških plesov Jagoda in Juri Batagel. Ampak najprej za uvod poglejte, kako naši gostje o plesu razmišljajo. Ples na tem svetu obstaja zaradi ljudi in dokler smo na svetu, nas ples lahko kliče. Nekateri plešejo, drugi pa postanejo plesalci. Ples je zame način življenja. Srečna sem, da lahko rečem, da sem poklicna plesalka. S tem vsakodnevno mešam užitek s poslom in s tem dajem smisel življenju. Zame je ples pripovedovanje zgodbe skozi gib. In v oddaji pozdravljam VD dekana Akademije za ples Bora Sojer-Voglarja. Bor, pozdravljen. Lep pozdrav. Akademija za ples ponovno odpira svoja vrata. Mi smo veseli, ponosni, da se duh Tomaža Ambroža nekako nadaljuje. Kaj bo letos predstavljala Akademija za ples? Akademija za ples bo letos predstavljala ravno to, se pravi nov zagon Akademije. Do sedaj je Akademija za ples doživela tako razcvet, torej nekako uresničitev san Tomaža Ambroža in pa kasneje nekako manjši zaton. Ne? Se pravi, zadnje dve leti nismo imeli upisa na Akademijo za ples in v tem obdobju smo pač doživeli tragično smrt ustanovitelja in dekana Akademije za ples Tomaža Ambroža. In je seveda prišlo tukaj zdaj tisto glavno vprašanje, kaj bomo zdaj naredili sami sabo. Ne? Seveda ni bila nikoli ideja obupati, ideja pa je bila seveda, ki je pod kakšnim vodstvom in na kakšen način, s kakšno novo vizijo. Ne? Mi smo hvaležni Almi Mater Europea, ki je zdaj novi lastnik Akademije za ples, da je zdaj ponudila to možnost, da ponovno zaštartamo z opisom. Akademija za ples torej nadaljuje po programu, ki si ga je zamislila ekipa Tomaža Ambroža. Po 7 letih obratovanja Akademije za ples smo imeli postopek reakreditacije strani NAKVIS-a, torej Agencije Republike Slovenije za kakovost visokega šolstva, kjer smo ravno na ta stari program dobili reakreditacijo za naslednjih 7 let. In zato se nam je zdelo v tem trenutku smiselno, da ne spreminjamo programa, ampak ker imamo ravno podaljšanje veljavnosti tega programa, ga izpeljemo v obliki, kakšna je bila. Ja, torej kakšna oblika je? To je triletni študijski program z vsemi obveznostmi, ki veljajo za visokošolski strokovni študij po prvi bolonski stopni. Plesalec, ki dokonča, ki diplomira na Akademiji za ples, dobi naziv diplomirani plesalec koreograf, znotraj katerega pridobiva vsa znanja tako z področja plesa, koreografije in pa vseh ostalih, bom rekel, podpornih ved in znanosti. Predvsem govorimo o fiziologiji, preventivni medicini plesa, potem pa tudi psihologiji, potem pedagogiki, metodiki, poučevanja od fizične priprave in pa vseh ostalih plesnih smeri, kot so obvezni balet, obvezni klasi izbranega področja plesa, ki ga je upisal študent. In pa seveda druge oblike, ki so kombinacija tako aktivnega plesnega, kot, bom rekel, nekega sedečega izobraževalnega sistema. Prijavijo se pravzaprav lahko vsi, a potreben je preizkus znanja. Tukaj je seveda zmeri na to, če se nekdo vpiše na Akademijo za ples, običajno je to oseba, ki ima idejo, da bo profesionalno ali poklicno se obadal s plesom. In dejansko nekega predznanja kot pogoja za vpis nimamo. Vse, kar je predpogoj za vpis, je dokončana srednješolska izobrazba z maturo, poklicno maturo ali zaključnim izpitom, se pravi 4-letni srednješolski program. Potem pa je audicija oziroma ta preizkus nadarjenosti, ki je potreben za vsak umetniški študij. Tukaj pa je spet tisto, ne ocenjuje se predznanja, je pa zelo predpostavljeno, da ga ima. Torej, išče se nadarjenost, išče se, ali bo ta oseba, ki je prišla k nam na audicijo, sposobna vsa 4 leta, tako fizično kot strokovno, se pravi, da ne bo prišla na klase, ki bodo na nivoju študija, pa ni on z predznanjem na nivoju študija. In tukaj je tisto, da taki plesalci so tisti, ki bojo na audiciji verjetno dobili slabše točke. Zakaj misliš, Bor, da je potrebna izobrazba za plesalca? Za plesalce je izobrazba z mojega vidika na 2 področjih zelo pomembna. Ne? Prva stvar je, da tisti, ki se hočejo resno ubadati s plesom in ne pridejo na tržišče z neko diplomo, neke akademije, ki ima veljavo,
je tukaj težko prodreti. Se pravi, ko ti diplomiraš, je po eni strani so te službe, ki so v neki javnem sektorju, ko neko diplomo potrebuješ, je to za recimo prihod na srednjošolsko izobraževanje ali visokošolsko izobraževanje, kjer je sistem z diplomo obvezan. Po drugi strani pa seveda plesalci zelo redko delujejo v teh sferah. Ne? Je veliko več tega, bom rekel, ja, privatnega trga, ne? Od šovov, videospotov in vsega tega, kar se nek diplomiran plesavec tam uveljavlja, tam noben ne bo rekel, ok, imaš diplomo, boš prišel, če nimaš diplome, ne boš prišel. Ne? Torej, tukaj z tega vidika izobrazba kot pridobitev znanj, s katerimi boš ti, ko boš prišel na neko audicijo za kakšen tak večji projekt, tako tudi mednarodni, zaradi znanja, ki si ga pridobil tukaj, tam itak blestel. Ne? Torej, je izobraževanje kot neko kontinuirano delovanje nekega plesavca v smeri lastnega izobraževanja kot tisto, kar te naredi bolj resnega, nekoga, ki te naredi bolj mojsterskega v tem vidiku, kot se to vidi, ko ni to tisto, kar bi šel in tja prodajal z vidika, to sem se naučil in zdaj bom jaz to kazal navzven. Tudi, če se ne boš trudil tega kazati, se bo to videlo. Ne? In pa tretja stvar je to, no, da plesalec nima neomejenega časa kariere. Telo se nekoč iztroši do te mere, da bodo mlajši boljši od starejših. Tukaj žal ne moremo mimo tega. Ne? In tukaj je bila ta prva vizija Tomaža Ambroža, da na tej plesni akademiji ne bodo plesalci pridobivali samo plesnega znanja in ne samo teh, bom rekel, poznanstev in vez in nekega mednarodne izmenjave, da se uveljaviš, ampak hkrati tudi znanja iz nekih pedagoških sfer, iz nekih metodičnih sfer in da se ima že zgodaj te izkušnje s tem, kaj boš kasneje delal. In tukaj je veliko krat, da si potem v ozadju kot koreograf, kot učitelj, kot nek organizator, ne, dogodkov, kar pa s svojim plesnimi izkušnjami, ki si jih prej pridobil. Predvidevam, da interes za akademijo je, verjetno pa so pedagogi tisti, ki vlečejo. Zdaj le ste v nekakšnem obdobju nabora pedagogov, pa vendarle se lahko kar pohvaliva s kakšnimi imi. Ravno v tem času reakreditacije nismo bili prepričani, ali bomo šli v vpis študentov že v tem študijskem letu, ali bomo počakali še eno leto. In ko je prišla ta reakreditacija in je bila za 7 let, smo rekli, dajmo, stopimo v akcijo in imejmo vpis. Tako da kadar se sproti formira. Ne? Zdaj ponosen sem na predvsem jazz katedro, kjer so predvsem ta tri imena, se pravi Anja Medrendorfer, Matevž Česen in pa Miha Krušič. To se mi zdi zelo homogena in dobra ekipa za področje jazz plesa. Potem na standardnih in latinsko-ameriških plesih se ponovno formira malo večji kader. Poleg Nataše Ambrož, ki je velika strokovnjakinja na področju latinsko-ameriških in standardnih plesov, smo pridobili taka bolj iz tekmovalnega področja uveljavljena imena. Tukaj sta predvsem Juri in Jagoda Batagel in tudi Matej Krajcar se je pridružil zraven. Tako da tukaj sem seveda zdaj omenil samo nekatere imena, tukaj se bo širil kader. Ne? Recimo pri katedri za družabni ples, ki je recimo tukaj po smrti Tomaža Ambroža nastala velika luknja, smo zelo zadovoljni, da ste tukaj Andreja Podlogar in pa Blaž Bartoncel, ki bosta to področje vodila z dobro vizijo. In skratka, taki ljudje, ko si rekla, ne, se pravi, taki ljudje, ki bodo imeli vizijo, ki ne bodo prišli samo od predavati tistega, kar je po programu, ampak ki vidijo v tej akademiji nekaj več in bodo vlagali lasten trud, lastne vizije znotraj akademije potem uveljavljali. Akademija za ples odpira vrata na stežaj, to pomeni, da ste dovzetni tudi za tujino. Se najbrž z nas zgodi, da povabite tudi kakšnega tujega pedagoga, kakšno slavno ime iz tujine. To recimo nekaj, kar nam je manjkalo v prejšnjem delovanju akademije. Imeli smo mednarodne izmenjave, imeli smo obiske naših študentov v tujini in vabili smo uveljalo na imena k vam. Vendar je bil tukaj en manjši, imamo zdaj mogoče v tem primeru boljšo pozicijo, zaradi tega, ker je Erasmus listina znotraj Alma Mater že uveljavljena in zdaj, ko smo se priključili, je ta Erasmus nas že kar potegnil. Ne rabimo se zdaj na novo prijavljati, da bi dobili Erasmus listino, ampak jo že imamo. To je velika prednost. Bor, tudi ti si bil plesalec in še plesalec. Fakulteto si vendar le končal nekje druge, spomni me, ki je že psihologijo sem študiral na filozofski fakulteti. Ja. Če bi bila možnost takrat v tvojih časih, bi se vpisal na Akademijo za ples? Dobro vprašanje.
Jaz sem se na psihologijo upisal z nekim zelo čudnim namenom, zato da bom kasneje boljši učitelj plesa. Da bom pridobil ustrezna znanja, da bom učitelj plesa. Ja, pa si imel že svojo. Sem imel svojo, ja, tako, ja. In kasneje sem toliko notro v psihologijo padel, sem doktoriral iz psihologije, tako da trenutno imam doktorat znanosti. In ja, je bilo tukaj to moje večno vprašanje, ker sem se toliko bolj videl v plesnem svetu, študiral sem pa potem nekaj drugega, vse je bilo nekoliko povezano, ampak ni bil ples. Ja, mislim reči, da takrat, ko sem tekmoval, ko sem bil še tekmoval za standardnih latinsko-ameriških plesih, sem imel po eni strani to srečo, po drugi pa mogoče smolo, da sem bil del, po mojem mnenju, najbolj številčne generacije plesalcev. Ne? Da bi takrat bila že ideja nekega privatnega visokega šolstva, ni bilo možnosti, res morala ta ideja toliko časa nekako tleti. Ta razdrobljenost, ta majhnost, znotraj majhnosti, ne? Torej, da imamo tako ogromno število vrhunskih plesalcev in seveda vsak, če hoče naprej delati, nekako ustanovi neko svojo plesno šolo in vsak ima svoje prostore in to. In točno to je tisto, kar mislimo, mi upamo, da nam bo uspelo, no? Odvisno, kakšna bo naša prizadevanja konkretizirala se, ne? Da bi želeli to povezati. Gledam na tale predmet poželenja, ki sem te prosila, da ga prineseš s sabo. I love you, medoncek, doktorju psihologije, tale roza medvedek, vede dekanu Akademije za ples. V redu, argumentiraj, zakaj medvedek? Zelo dobra argumentacija bo zdaj zraven prišla. Ko sem tekmoval in ko sem začenjal tekmovati, je bilo toliko plesnih parov, da je bilo to težko priti do finale na nekem tekmovanju. Ne? In tukaj je prišla neka motivacija strani mojih staršev, no, da ko bom prišel v finale, ne, bom dobil pa enega medvedka, ki sem se ga glih takrat na enem plesnem tekmovanju v enem trafiki nekaj zagledal. No? In na tisti tekmi sem prišel v finale in sem tistega medvedka dobil. In potem je to čez čas postala neka neka stalnica. Ne? In tudi potem, ko ni bilo več tekmovanja, ko jaz ne bi v finale prišel, so še kar medvedki prihajali. Ne? In kar na lepem sem postal zbiratelj plišastih medvedkov. Potem kasneje, ko je šla karjera malo navzdol in šla študijska karjera malo navzgor, ne, je to se takoj preneslo tja. Ne. So bili dobri študijski uspehi, so spet medvedki prihajali in potem so že vsi vedeli, da medvedke zbiram, so prihajali še za rojstne dneve, nova leta in tako naprej. Tako da reci piši, sem zdaj zbral že čez, na zadnje, ko sem štel, bilo čez 1100, mislim, da imam že čez 1200 medvedkov. In kaj je ta 1201? Ta je, ja, če bi tako preštel, je ta zadnj. Ja. Je pa za njim še ena posebna zgodba, zato je tudi tukaj, ni samo eden od medvedkov. Ne. Namreč pred dvema pa pol leti sem se poročil in sem se nekako iz Ljubljane preselil na Štajersko, sem Konjičan postal. In ja, z ženo Tino sva, imava eno slabo, vendar v eni drugi pogledu zelo pomembno življenjsko izkušnjo. Namreč, kaj ne rečem, no, mrtvo rojenega otroka imava. No, tako da je to, tale medvedek je iz tistega obdobja, ko sva se en mesec dejansko borila za življenje, da bi podaljšali nosečnost, da bi bil donošen vsaj do neke mere, ne? Vendar pač ni bilo uspešno. In mislim, da sva oba dva osebnostno izjemno od tega odnesla in sva hvaležna najni Angeliki, da sva jo imela in da naj jo spremlja tudi nam. Hvala, ker si bil gost v daji Parada plesa, hvala, ker si postal vede Akademije za ples in upam, da se ob letu vsorej srečava, ko bova rekle, prvi letnik je za nami. Ja, tudi jaz tako zelo si to želim in prepričan sem, da nam bo uspela. Bor, hvala. Enako. To je bil Bor Sojer Voglar, po oglasih pa prihajata Juri in Jagoda Batagel, ki se bosta pridružila pedagoški ekipi Akademije za ples. In že pozdravljam plesalce, ki, verjemite, sem jo po mojem iskala in lovila in vabila vodajo že skoraj leto dni. Juri in Jagoda Batagel, en lep plesni pozdrav. Lep pozdrav, Julija. Ja, po pravici je treba povedati, ne? Dolgo smo se lovili, ampak zato, ker ste bila zelo, zelo, zelo zasedena, a vmes nekako je prišla tudi prelomnica, ko ste se odločila, da končata tekmovalno kariero. Juri. Ja, ja. To je bilo, ja, bila sva zelo, zelo, zelo zasedena zadnja tri leta, odkar sva profesionalca, se je celotna plesna scena tega našega latinsko-ameriškega in standardnih plesov spremenila. Ogromno je tekmovan v Aziji, v Aziji je velik bom, tudi v Ameriki je, tako da
sva bila zelo, zelo malo časa preživela v Sloveniji, tako da dejansko se nismo mogli nekakor dobiti in tako. Prišlo je pa tudi tu vmes letos, s konca maja, da sva se odločila zaključiti našo najino tekmovalno kariero, kar ne pomeni, da pač končujeva plesati. Jagoda, ena taka istočnica je, pred vama je bil Bor, dogovarjate se, da prestopite tudi med pedagoge na Akademiji za ples. To pravzaprav bi bila nekakšno, a ne, logično nadaljevanje vajne karijere lahko? Ja, v bistvu imava tudi dobro podlago za to, ker so oba pač doštudirala vsak svojo fakulteto in lahko tudi zdaj to znanje uporabiva za naprej, tako da ja, proskušava se na različnih področjih, sva odprta, tako da se veseliva vsega noga, kar naj zdaj čaka. Plesalec vendar le mora imeti tudi nekakšno, da rečem, akademsko izobrazbo. Definitivno, plesalec mora biti izobražen, če hoče biti dober plesalec. Talent dan danes, že vsi vemo, zelo malo pomeni. Veliko je dela, veliko je znanje, ki si ga plesalec pridobi tokom kariere, zato da ga lahko uporabi. Ko sva mi dva začenila, tega ni bilo. Najbrž, če bi v bistvu takrat, ko sva začenila, da je bila že takrat akademija, bi se tudi upisala in bi delala to, ker sva na svojo lastno pest takrat hodila in iskala znanje vse povsod, prepotovala cel svet, zato da sva dobila tiste mehne informacije, ki nama pomagajo pri tem, da lahko danes imava tako široko bazo in da lahko v bistvu si izbirava področje, kjer bova in kjer najenega delovanja. Ker smo pač umetniki in tako nam manjka malo te poslovne žilce, da bi to, ampak se glih iz tega področja se tudi midva zdaj skušava malo več naučiti in tudi iz tega področja bi tudi akademija in take stvari zelo pripomogle plesalcem k tem, da bi se boljš prodal, da bi v bistvu boljš predstavili to, kar delajo celi. Ja, sliši se malo komercialno grdo, ampak to je potrebno za to, da lahko naprej ustvarjaš. Jaz si želim delovati na različnih projektih. Kot najbrž veste, sva naredila že ne par projektov tokom karijere, ki jih nisva mogla nadaljevati prav zaradi tega, ker sem imela tekmovalno karijero in je tu malo bremza, nisva mogla delovati 100% na obeh področjih. Tukaj pa vidva eno veliko priložnost, da bi tukaj v bistvu sodelovanje z akademijo in tudi najne cilje izpolnila. V vajnih časih smo bili pravzaprav razvajeni, da smo imeli kar po dva para v finalu v latinsko-ameriških plesih. Ja, Jagoda je kar malo zavzdihala, ne, že pričakuješ vprašanje. Danes smo nekoliko žalostni. Slovenija rečemo, da izginja za zemljevida plesnega sveta, z izjemo Nadje Bičkove in Miha Vodičarja, ki sta pač svetovna prvaka. Prevzemava tudi mi dva krivdo. Ne? Glede na to, mi smo šli vsi v svet. Ta boljši plesavci, ki smo bili, smo šli vsi v svet. In mlajši plesavci so zgubili malo stik z nami. Ne? Mi smo zmeraj imeli neke vzornike pred sabo, katerim smo sledili in nas je to gnalo in nam je to pokazalo neke približne poti, kam moramo iti in kam more ples iti. In dejansko se je to malo razpadlo. In jaz mislim, jaz bi prej rekel, jaz bi obrnil pogled, da ni žalosten. Meni se zdi, da je zelo, zelo pozitivno, da lahko zelo dobro gledamo na prihodnost. Zato bo pa treba eno skupno delovanje na slovenskem področju. Ker zdaj smo vsi bili malo ločeni, malo smo nekakšni vrtičkarje, pa tako bi rekel, vsak na svojem področju nekaj delamo. Jaz mislim, da zadeva se bo mogla povezati, pa jaz mislim, da se bo, ker konc koncu z nobenimi nimamo nobenih slabih izkušenj, zdaj zamer ali karkoli, tako da bo zadeva počasi, jaz mislim, že spet postala. To me veseli, da bomo obrnili ploščo, pa vendar, sej, stvari se nekako morajo tudi znižati na nulo, da se potem na novo lahko zrastejo. Ja, tako. V vsakem primeru. Pa kljub temu, ne, jaz še zmeraj mislim, da ne glede, da je treba tudi pogledati celotno sliko in ekonomije in gospodarstva in vsega, kako se je razvilo. Bili so nekakšni slabi časi, zdaj so za nami in je treba zdaj iti naprej in je treba in smo jih preživeli in to je tudi ful pozitivno. Ker lahko bi
tako izginili iz mape. Rečemo, ja, ena vele sila, prej Norveška, ki je producila toliko in toliko svetovnih prvakov in toliko parov, ne, je izginila iz mape. Ne. Mi še zmerom nismo izginili, ne, in najbrž zdaj tudi ne bomo. Jagoda, če pogledamo vajen kurikulum, na katere naslove ste pa recimo najbolj ponosna, da našteva tri top. Zdaj, v zadnjem letu sva res ponosna, da sva uspela na vseh največjih tekmah prijeti v finale med profesionalci. To je res tak uspeh, da se lahko malo tako pa prsih točeva. Seveda, pred tem sva, da sva zmagala Blackpool med v članski kategoriji, to je tudi velik tak naziv. Tako da, ne vem, tudi to, da so bila dvakrat državna prvaka v Sloveniji, nama veliko pomeni, glede na to, kakšne dobre pari so v Sloveniji bili in bojo, a ne, še naprej, tako da. Plus to, da jaz mislim, da te dve predstavi, ki sva jih naredila, so bile taka zelo svetla točka v najni karieri in res so nama dale velik zagon in eno tako, v bistvu, cilj za prihodnost, tudi kar se zdaj želiva naprej ustvarjati. Juri, ti pa si bil tudi to malo temperamenten, kaj ne, da včasih in si kakšnega sodnika na hrulu in si dubil malo disciplinskega opominčka in tako naprej. In v kamero si večkrat povedal tudi, da so bili sodniki podkupljeni in tako naprej. Sej, pa je bilo treba reči bobo bopa, ne? Se tak si najbrž še danes. Ja, jaz mislim, da tak sem še danes, ne, mislim, to na tem v bistvu delam, da bi bil malo bolj diplomatski, zdaj ne vem, koliko bom uspel do tega narediti, ampak na tem še narediti, ampak stvar je v tem, tak sem in rad povem, kar mi je zapovedati, včasih preveč in včasih me to tepe, ampak to je življenje, s tem se učim in jaz mislim, da ne obžalujem ničesar, kar sem pač naredil. Naredil sem najbolj zaradi tega, ker sem pač v tistem trenutku tako čutil, zdaj, ali sem naredil prav, ali sem naredil narobe. Ne, lahko presojam sam, ampak tako pač je in gremo dalje. Jagoda, vseeno si ga vzela za moža. Koliko časa sta pravzaprav zdaj že poročena in koliko časa sta skupaj par? Zdaj sva poročena 5 let, ampak skupaj pleševa 17 let, od tega sva enih 15 let, tako tudi privat skupaj, tako da. Sva skoraj že 15 let poročena, ne, ja. No, skoraj sva že stara zakonca, kljub temu, da sva že 5 let, šele 5 let poročena, ampak tako ne, sva res že dolg časa skupaj. In pripeljala sta v oddajo tudi vajnega pasjega otroka, ki je pa tudi nekako 5 let z vama. Ja, ja. Let je že z nama, ja. Vinko, zakaj je Vinko? To zdaj, ne, ja. Vinko se nam je zdelo tako lepo ime. Zdaj on ve, da v njem govorimo. Ja, ja. Zdaj se dela malo vašen, ja. Ampak se mi zdi tako lepo slovensko ime. Gledalcem imenovanim Vinko, upam, da vse spoštovanje. Dostkrat se nam ja, zgodi, ga pokličejo, pa se kaže. Brez zamere, ampak v bistvu, nama, ki sva dobila tega psa, se je nama življenje spremenilo veliko na boljše. In v bistvu za naju en tak najna srečica, ne, ga kličeva. Zaradi tega, ker dejansko nama je toliko sreče v najni karieri in življenju prinesel. Ne. Ga ne voziva sabo na tekmovanje, na žalost, ker ga ne morava peljati, ne, ki so predolge tu poti. Ampak ga mava je sabo v srčku, tako da. Ampak danes ste ga posebej stilirala, se mi zdi. Ja, samo dala en metuljček. Kaj je bilo? Metuljček? Metuljček, ja, to mu dava za posebne priložnosti. Aha. Ne, res, ko sva ga dobila, v bistvu so bila malo tudi v takem težkem obdobju, tako karierno, ne privat. In nama je malo postavil stvari v perspektivo ta pravo. Ne, zaradi česa se, kaj je v bistvu v življenju pomembno. Šla sva ven z njim, videla naravo, videla, ko se letni časi spreminjajo, kar prej sploh nisva opazila. Videla sva življenje, v bistvu nama je pokazal, kaj vse okoli. In se začela kar naenkrat manj sekirati zaradi stvari, kot so rezultati in stvari. In pol je kar vse šlo na kot bolj namazano. Juri, Jagoda, hvala, ker ste si vzela čas v vajnem bogatem natrpanem urniku. Hvala, vse dobro v karieri, na pedagoški oziroma na Akademiji za ples. Hvala, držimo pesti, da rata tako, kot ste si vsi vi zamislili. Hvala lepa.
To je bila parada plesa, bila sta gostja Juri in Jagoda Batagelj, še prej pa Bor Sojar Voglar. Vidimo se ponovno čez 14 dni, tudi zato, ker je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo!